Danes je ne samo lep dan, ampak tudi za me pomeni dan, jaz sem se odločil in dobil podporo soglasno na mestnem odboru naše stranke. Vložil sem kandidaturo za župana Ljubljane za nadomestne volitve, ki je 25. marca. Odločitev za me ni bila lahka, tehtali so mnoge argumente za in proti, ampak samo se menim, da je to prevagalo, da tu najbolje primerče to prenosim tako za Slovenijo, kot za Ljubljano in kot pa za stranko Pozitivna Slovenija. Vprašanje je tudi na tem, zakaj ta odločitev, ampak stojim za svojimi besedami. Jaz sem že v času volilne kampanje na parlamentarnih volitvah govoril, da kandidira za predsednika vlade za zvršilno funkcijo in da se ne vidim kot poslanca. Ne podcenjujem delo poslancev, ampak tudi menim, da so državljani in državljanke Republike Slovenije naše stranke dali največ glasov ravno na podlagi tega dobrega dela, na podlagi te pokončnosti in zagovarjanju demokratičnih načel, ki so nastala po Ljubljani. Stranka bo delala naprej, trdim, da bo še močneja, da bomo tudi dobro prakso prenašali lahko vsako občino v Sloveniji. Pripravili se bomo na lokalne volitve 2014, ker želimo, da dobimo čim več županov. Sam osebno in tudi naše poslanke in poslanci smo sprejeli stališče, da tisto, kar je dobro za državo, bo dobro tudi za našo stranko. Bo to vse dobro smo podpirali, tiste, ki niso dobre, bomo pa grajali in predlagali boljše rešitve. Nam ni interes, da bi vlada padla čim prej, kajti to pomeni, da bi bila država spet v veliki krizi. In po drugi strani, prepričan sem, da poslanke in poslanci Pozitivne Slovenije imajo veliko priložnosti, imajo veliko znanja, imajo veliko dobrega v srcu, da bo lahko svoje stališča zagovarjali. Mi bomo odmevno v kontaktu in tu ne vidim nobenih posebnih držav. Volitve 15. marca, jaz pričakujem zmago, vendar je to odvisno od Ljubljančak Ljubljančanov. Oni bodo odločili, ki se je kar bilo pokazano tu v petih letih tako dobro, da bojo dali ta glas. Jaz samo želim, da pride v čim večjem številu na volišča in ena posebnost teh volitev je, da tu odloča glas Ljubljančanov in ni možno nobenih več preigravanj ali pa doigravanj. Tako da počakamo 25. marec in bomo videli, kaj bo.